Začenjava z nadaljevanjem, drugi del. Končala sva pri tem, kako ste se, kup se tem rekli Breaking Balls, podjebavanje. Ja, podjebavanje je to, backstage drkanje. Evo, zgodba, eni so bili tako užaljeni, ali kva? Mislim, ja, jaz sem, jaz ful uživam v tem, no, jaz res uživam. Pa, če daš mene pa papiča zravno, Jesus, mi dva smo sposobni ljudi res v jug spraviti, ampak zajebanci je. Nam je to fajn. Ne, ne. Mislim, jaz sem že imel klice od ljudi v drugih komikih, tak, to je bil pa resno sramen. Nisem vedel. Jaz sem oštr, ampak vse je mišljeno iz tega, da se smejimo. A ne. Perica, pa tak, vem, da se doskrat ful drkama. Same zajbanci, z dolg cajta, veš, res, če se res poznaš, pol se lahko. A ne. Vse to, če se nekoga pripravljen tuk drkat, ga moraš res poznati, pa res rad imeti, da veš, da te nov zamiril, a ne. Ko veš, kaj že manj kdo kdaj rekel, stari, pa to, mislim. To je zame ljubezen. A to si jemu že recimo partijo, ki ste odraščali skupaj, ono, ki je prbijanje? To... Ja. Mi smo bili disaster, stari, pa to, kak smo se mi. Kak smo bili, mi nesramni do drug drugega, veš, pa tak. Nam je bilo to hobi. Ja. Če ste prši na robe ustrižen, mi smo nekaj tem, ko se šolca spravili do tega, da se je šel po eni uri k frizerju ustriž na novo. Tuk smo ga drkali, celo uro. V osnovni šoli. Super. Ja, mislim, vse je res prši katastrofa ustrižen. Zatr se je fora bila onje kadil že pri 12-ih in si je čik pržigo na plinskmo, pač, ja, na špoherte. Si je lese zakuril in pa ga je brat sam takle odstrigil, ki je imel dolga lese, ne. In kahla je bil stari, pa, mislim, pa, fat shame ali vse, drug drugega, ki je bil tak, mislim, imel enega sošolca, ki je bil res ful debil, ki je bil že mehen. In do te mere, da enkrat se mi je sam zrulalo, on je sam začel metati te mulce po razrede, stari. Ampak uživali smo v tem. Da bi rekel, da je to bullying, ne, ampak ja. V komediji je ta bullying vedno mišljen, who's got the best chops, a ne? Kjer bo kjer ga bolj zabil, a ne? E ne, tukaj v bistvu je neke brušenje zob, ne? Ja, izdeluješ material v bistvu. Ja. Ampak ko, eni ljudje pa so tudi užaljeni lahko, tudi v komediji, ali kako? O ja. Mislim, folk ušteka, ko se dogaja, ampak še vse en se delajo užaljene. Ne, da se delajo, ene res prezadine, kdaj zadaneš kak točka, ki res boli, a ne? Ja. Sam, če res boli, pač ni bilo mišljeno s tema na mene, le, če se, to pomeni, da se s sabo preveč obremenjen za moje pojme. Pozornost nam je malo šla. Jebi ga. Ja, lej, kaj, lepo je tle v Ajdušen. Ok, pri tem sva bila, ja, prebijeni. Kolikrat recimo improviziraš svoj material na odru in vključiš te veščine, ki si jih naučil s temi friendi, oziroma s komiki? Fulkrat. Še v sebi, ki s publiki delaš, če karkoli prej je zraven, da moraš s publiki delati, moraš imeti občutek, da ki lahko greš, veš, pak, če te en hekla, tak te sem pa tja, ne smeš vedno najbolj jezno odreagirati, ker pol, ker nekaj drugi niso s tabo, veš, če ga še žalil za brez veze. Probaš nežno, če pa ne gre, ga pa tudi lahko fintaš, a ne? Pa doskrat crowdworkaš ali večino nastopaš z pripravljenim materialom? Če se korpo nastopi ali pa kaj tega malo večga, pa če predstava, pol ne delam s publika. Če pa kaj mehnega, pa vedno probaš, samo zato, ker si v tukaj intimni sferi, da hitak imaš takle zravna, ne, stopiš nanga. Imaš kaj napisanega crowdworka ali samo improvizacija? Ne, improvizacija. To sem videl, kaj že ta Anglež, Jimmy Carr, stari, jaz sem bil na njegove predstavi, on je imel ta crowdwork izdelan, to je vse napisano. Ja, prav videl se, to je vse rutina, neč ni tle novega, točno je videl, da se bo enega geeka zbral, da se bo enega debelga, da se bo eno lepo babo, eno grda babo, točno si videl, kam gre, stari. Pa to je ono, ki moraš narediti 300 šov na leto, pa Maserati se kupiti, a ne, mora vse zgledati, tipi topi.
Kako pa zdaj, recimo, si malo prešalto na britansko sceno, kako spremljaš te scene? A si bolj ameriška scena fan ali tudi Britance, kje gledaš? Zadnje cajte ful malo gledam, no, ampak tak, ja, Američane gledam dost, Anglija že da je ful manj. A Herringa si gledal kdaj? Ne, čak Richard kjer Herring. LHR-sta pa Leicester Square Theater neki podcast. Obraz bi mogel bi, kaj dela? Podcast, drugače pisal za en kup oddaj, tudi v 80-ih je imel nastope v duetih. Markanten možakar, tak razfukano čupoma. Če bi slike videl, čukat. Ga morati poznal. On recimo dela ta crowdworking zelo lepo, ampak je dela on the spot, ne? Ja. Sema Anglija že imaš te, ki se res profi v tem, veš, ampak on dela vsaj enkrat na dan, ne, ker tle ne moreš. Tle, če imaš ti na nastopi na teden, si lahko ful srečen. Sem, koliko nastopov imaš ti recimo na teden poprečje? Tako, če gledaš, koliko nastopov imaš na let? Evo, jih imaš 300? Ne, nimam jih 300. Pa mojih imaš na let 100 do 150. Odvisno, koliko si jih narediš, čakaj. Poprečje moje 3 na teden. Pa decembra več na dan. Decembra, tudi, ja, decembra pa 3-4 na dan, ne. Sem s tem pokrijo že par mesecev. A pa januar je pa suša, ali kaj? Januar je pa noč suša, ja. Mislim, letos ni bila, letos smo imeli vse ful sreče, je bilo za delat, ne. Ampak ponavad je januar bolj mrtv, pa zdaj gledališka sezona je ponavad polet mrtva, zato ker je vročina, noben noče vnitr sedeti, ker je razumljivo in zdaj z podnebnimi spremembami, bo je te, they're trying to get us, man, te sezone bo je sam krajše, ne. A kje pol pišeš takrat januarja? Ja, probam se prisiliti to, no. Ampak je ful velika razlika, jaz sem videl, mi smo imeli prej pisarne, ko smo imeli skačeholiki, pa ko se daš v en prostor, ko nisi doma, ful več narediš. In pa smo šli ven, oziroma oni so šli pol od spode, oziroma, mislim, da Celc, a je še tam ali ni, nisem zihar, ona dva vendasta, Saš pa Aleš, in ful več tam narediš. Desetje k Sašoj se bomo tam, po moje, najbolj nekaj deloma, pa se ima tam dobivala, ker je fajn plac, pa samo on ga plačuje, ne? To je odlično. To je odlično. Ja. Prej sva malo obdelala te tvoje predstave, a imaš v prihodnosti plan narediti kak solo show? Ja, v prihodnosti, ampak tudi, če bi šel solo show delati, bi kot prvo rabo neke fajne ideje, pa neke redno prezence na televiziji. Da lahko pol kamot rečeš, s to predstav bo, a ne. Pa misliš, da ti te tvoje nastopi, ko jih imaš po celi Sloveniji, izjemno lepo te folk sprejeme, ne? Sprejeme posod? Stari brade, ne, tudi so te kar nekaj naredile skečoholiki in pol zdaj pa še ta, kaj dogaja, kot si bil reden korespondent, ok, ne vem, koliko folk je to gledal, ampak... Sem, kaj dogaja, je ful razlika, jaz na pop ali pa na RTV. Kaj RTV, ko gledaš, kdo gleda to vdaj, je bolj, ki ne od 50 plus, a ne? Ja. Ja, in ko greš pa gledališče delati, ko se komedij tiče, je pa ponovadi tam od 25 pa 30 do 50, a ne, je druga publika. A, pa si že kaj razmišljal, kako bi prišel do te publike? Ja, veš, da razmišljaš. Vse imamo v glavi, kaj bi naredili, ampak to je treba povolj televiziji prepričati, da ti da zeleno lud za kak program, pa to pa moraš timing zadeti, pa moraš biti tudi sposobno za to. Ti lahko ful probaš rukonto nekaj, tudi ko nisi še pripravljen. To se ponovadi ne... Ponovadi se to izjalovino. Tudi prej si govoril o tem, da redko upajo riskirati z nekim novim konceptom, ne? Ja. Ok, ampak še vseeno, a imaš, ne vem, a si probil kaj drugega tudi pisati, poleg komedije? Si bo kakem drugem writer z rumi? Poleg komedije ne, mislim, čakaj, da razmislim. A ješ Izard recimo igra tudi drame, ne? Ja, sem dramo, mislim, komedija je dost, po moje, dost teže delati, ko pa dramo. Vidim, da sem te malo... Pa ne mislim, to ne slabega za dramske, ampak... Ne, vse danes se pogovarjamo o stand-upu. Kako zgleda te v writers roomi, kakor delate recimo na kakej oddaji? Različne, koga... Ponovadi writers room je velik, ampak ti se z enima pa dvema povežeš in pol je produktivnost odvisna od obeh. Ful je od sreče odvisna, ful je odvisna od tega, kako se ujameš, kako se sposoben delati v timu. Zanimivo je, koliko joke se sposoben pod, ki je sila, ki je pritisk napisati, no.
tudi dobrih, ne samo slabih. Pa kaj se sposoben vse požreti, pa to, ne. In kak je bil najbolj brutalen deadline? Ma, jaz sem imel stari, ker sem, jaz, ker sem delal še za, za, da sploh ne vem, lahko govorimo, ne. Ne, raj, ne, pač ja, si ne, delal v preteklosti, pač delal sem, ja, eno, za eno vdaje in je bilo tako, tam, tam je pač za enega producenta je bilo, nikoli ni bilo dovolj dobro, vem, da sem 27 ver za enega in izga skeča delal. Se zajebavaš? Ne. Se to se že zmozgaš, on. Itak, se pa to neč, so obdelil vse že v gale. Vse sem obdelal, pa še kar mu ni bilo všeč. Pa ni znal povedati, kam ni všeč. A ja, a tip ni štekal komedije, mora biti. Ja, ja, ne, mislim, ni štekal, vse ga ni več, ampak... Ja. Ne, vse je videl, videl je dosti v biznesu, ampak ful je, vedno je hotel imeti zadnjo besedo in ti je vse kreativo vzel pol in pol na koncu sam bullshit proizvajal, zato, ker si ne upaš. Jaz sem enkrat napisal nekaj, ki je bilo tukaj debilno, ampak sem se zovem sorajter, šel stavl, sem rekel, to je tukaj glupo, da vem, da bo vzel, ko vem iz kiju ni shajal in sem vzel, a veš, ko, mislim, en joke je to in sem ga razdelal v skeč, ki je ono, tam sta dva stavka in jaz sem ga izdelal v 3-minutni skeč in sem točno vedel, iz principa sem šel, to je tukaj glupo, da bo vzel, najbolj navdušen je bil nad njemu. Se zavar. Pogruntil sem ga in pol v teden nisem imel več naprej problemu z njemu, ker sem vedel, ok, točno vem, kaj on hoče. Sam tega ni znal artikulirati. Ne, ne, on je vedno mogel, mogla je vedno tako zgodi, da se on tega spomnil. A, ego, ego. Ja, ego je ful velik problem. Ne, to, to se spomnim, recimo, tudi Rowan Atkinson imamo tudi težave, ne, še pred Binam plasirati svoje ideje in konc konca tudi Seinfeld, ne, Comedians in Cars, je to okrog nosil lep cajt, ne. Ja, ja, ja. Šovk je naredil Seinfeld. Ni, ja, noben ni hotel tega dela. Ja. Ja, zato, ker pač, ker to, kar imaš ti v glavi, ti ful ponovat vizualno vidiš že vnaprej, kako bo to funkcioniralo, kako bo zgledalo, kaj lahko iz tega pride, ti greš to nekomu razlagati, kankul tega ni delo, ne pozna, kako folk reagira, ne pozna stage time, pa to. Ti ne moreš to razložiti, ful je težko razložiti. Tle mora biti nekaj ja. Zaupanje, si kaj je imel ful dober deal, ko sem mu sam dali gnar, pa nared kar češen. Ja, ja. In pa je naredil nekaj, kar še ben ni. Ja pa recimo snimo pred živo publiko, v prejšnjem delu sva se pogovarjala, kako veš, če je nekaj dober skeč ali ne, on je delal pred živo publiko. Ja, ta prvo daj, si kaj to govoriš? Ja, ja, Luja. Ja, Luji je, polk je naredil, pa on ga ta druga, Luji. Ja. Tiste pa ni bilo pred publike, a ne? Ni bilo več? Ne, ne, ker on je dve vdaj delal, delal ja, Luji, ja, pa, še, ja. Pa ta druga je bila manj boljša, ampak ja, delal pred živo publiko, ki je pri nas, naprimer, ne moreš dobiti. Stari, ono, ko je bilo za odrom, pa ne vem, ko so, so dejansko študenti hodili stari z napotnicam noter, a bili so fantastični koncerti. Ja. In je bilo super ambijent. Ja, ja, vse, če bi študente dobil, da bi jih dovolj plačal, ampak to stane, ti si tam 8 ur, ni nobene organizacije, to pri nas nobene oddaje, zaenkrat se še ni... Čak, ima, v ta stari desetki se je snimali neke oddaje, ne vem, za kjero postajo ja, bil, ja, tiste je bil stand-up, a ne? Ja, ja. Ampak če bi ti delal, ja, naprimer, ja, dobi, ja. Če bi delaš pa serijo, pa dočeš živ folk. Ja, 4 ure set, tuk, te pa 15 minut se te mora biti To je pa tuk zahtevno, veš, ki ti imaš publike v dajah, imaš modela, ki jih ugreva, pa to, ampak to, če traje dlje, ki 4 ure, ti žunite gleda, kaj je s tabo? Ja, sej, a veš, ti zdaj 4 ure crowdworka naredi, Ni, ni simple. Ne, ne moreš. Mislim, mislim tudi, če imaš eno uro materijala, pa... Ne, ne, moraš biti res animator, stari, to je Babič delo. Fantastično, stari, on je break dance zraven, jaz sem ga enkrat gledal, je bil tak... To jaz ne morem. Ali pa kak Valič, ne, recimo, kukor je delal s temi, ko so že bili te študente, ali ko je že vozil krok, ne povi... To sem za kolegijom je delal čas, za kolegijom, ja, ja. Animator, v bistvu to isti, isti šmot. Ja, ne? Ja, sem tam imaš, tiste je drug koncept, stari, tiste je lažje animirati, kot ko publika. To je res, jak folk se pršo fajn med pa pa plače, ti moraš, ti rabiš minimalno ja. 50 ljudi, a veš, to je takoj, to je, ka, 250 na uro, pa daš kot, ja. Vse veš, to je Pa hitri. Še dolkarije, pa ok. Ja, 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 pa, pa jih podobiti, pa za jesti moraš dati, a ne. Pa plec rabiš za njih, ne? Plec rabiš za vsaki, za vsako sceno, ki jih postaviš, mora biti tam plec za njih, a veš, ne, to ful težko. Ej, kuk časa ste imeli, recimo kamere, vem, da so ta, kuk časa dobiš kamero na voljo, je na produkcijskih hišah kar pač ključen, ne, en izmed faktorjev, koliko bo koštal.
Kako ste imeli to pri skečeholikih? Skozi kamero pa probavamo stokrat, ali umen čas gremo, imamo 15 minut cajta, da naredimo? Kupili smo. A je prav kupili? Mi smo vse prvi dve sezoni sta bili nareti z lastno opremo. Top shit. Monterali se sami. Jaz sem tam najmanj bil sposoben od vseh treh. Mislim, on celce bolj, ki ne snemo, pojo še Ale začel, Saša, pa monterali se skupaj, stari. To je vse bilo na lastne pesne rete. Aha. Ne, ker drugače... In tretja sezona je bila pol dana naprej produkcijski hiši Slabete. Krvica tudi recimo, da se ta vizualni jezik, ne, ja. Je iz prve v druge sezono ful napredoval. A je? Ja, ja. Po mojem, ne vem, ja, učili smo se sprot. Učili se sprot, občutek dobiš. A veš, če proti kameri tako kažeš, je drugače, kot če tako kažeš te osnove, ne. Celc je to ful predeloval, pa teh knjig prebral čuda. Ele, medicinci, ne, imajo zic lider, ja, ne, pa je že to, lider zic. Ne, zic lider je. Zic lider, ja. Pa ogen mas je tudi imel. ne, ful, to je bilo vse. Če pa misliš, to je bilo do... Tako, ko za nazaj gledaš, to je res noro, da smo se sploh lotili. Če te zdaj gledaš, tak res je neizvedljivo, stari. Pa šli one na movie delati projekt, stari moj, pa v treh nek film posneti, pa narediti nekaj, kar je zgledalo v redu. Gledam to, noben ni igralec, noben ni režiser, noben ni poklicen, neče, veš. Ja, ja. Vse iz drugih fohov. A veš, Aleš je kemik, on je, kaže, Celc je zdravnik, Sašo je teolog, jaz sem arhitekt, a veš, pa mislim... A zdaj smo že arhitekt. Mislim, faliran. Vse je Sašo tudi teolog, faliran. Ona dva sta doštudirala, mi dva pa ne. No, pač študij je en obdobje v življenju, ki je zelo lep, ne? Ampak... Ja, če ga zaključiš do 23-ga, ja. Ampak, a se kaj naučil iz arhitekture, kar ti koristilo v komediji? Nasploh. Sam to, da sem pogrunil, da lahko random ljudim nasmejim. Sam to. Da sem na žurka, ki smo jih imeli grna pod streši, ugotovil, da popolne neznance na ta način sem sposoben obdržati njihovo pozornost pa to. Pa da mi ni bilo nerodno, pa da sem krati zravno šel, pa ker jim vzil pijač, pa rekel, nikaj, veš. Nikoli nisem neč kupil za gor, sam vedno sem pijan, da malo pršil. Mislim, sem 3 leta tam pustil, stari moj, pa neč konkretnega naredil zares. Sam fajn je bilo, ker tam, jaz sem bil en redkih straight modelov tam, a več na arhitekturi in je fenomenalno. Ženske pa tudi super. Pa 80%, hej, ma kje, stari, tudi ga še sploh ni bilo. Tam si rabil se sam nasmejati. Super, ampak ko si rekel, da si jemo ta izkušnjo s publiko že prej, to je bilo pred tvojim stand-upom ali že tekom karijere? Kopče sem bil zmerim, stari, mislim, bil sem sposoben, nikoli me ni bilo strah fulka. To sem imel pač sreče, ne, in zakaj to? Moj fotr je tudi tak, moj fotr je ful dober govorc, pa on te je sposoben, res, ki sem ga gledal, ki je imel delavnice, pa je fulk pršil, pa tudi, če jih je bilo 5, stari, on je vedno, neko pozicijo zavzel in razlago, veš, pa vedno imel nek point, pa tudi če se niso strinjali z njim, na koncih je nekako prepričal, da ima on prava, ne. Če pa misli, drugače se pa idioti. Menda je moj star fotr, ker nikoli nisem poznal od fotra. Fotr bil tak lustiger, da je po gostinah jih v smeh spravljal, pa da je vice govoril, pa tak, pa da je bil isto tak govorc. Ampak, ne vem, ni mi bilo... Vendar, ko smo imeli te šolske predstave, osnovne šole, stari, meni ni bilo nikoli narodno pred folko govoriti. Meni ni bilo jasno, zakaj ima kdo tremo. Ampak ti si imel pa tremo, to sva se pa prej pogovarjala. Ja, tremo sem imel za joke, ja. Ja. Ampak tako sam pred folko. Razlika med tem, da govoriš nekaj javno, ne? Ja. In po pride pa mikrofon, luč publika in ko jih probaš nasmejati, pa je naenkrat trema. Kaj je zato, ker se, ja bi se, ker to je samo v tvoji glavi se dogaja in ker ti prvič tam poveš, če zavrnito tega tvojega mišljenja, pa tega, ker ti misliš, da je joke, boli, fucking boli, res boli. To se, če imaš dober nastop, to vzdušje trajanje 2 dni morata, pa en dan, če imaš slab nastop, stari, še 2 meseca, potem še kar, mislim, pa tako danes, ko čutiš par dni, kak je bilo bedno.
na začetku sem delal napako, sem spraševal ljudi, a se spomnim svojega najboljšega in najslabšega nastopa. In je tako najslabšega, vsi takoj izprve, ja, to je bilo to. Ja. Dobro, ja, ne vem, nekaj je bilo, ja. Ja. Mislim, da sem na začetku, se to smo se premenili, jaz sem prvo leto imel mic stand, jaz nisem upal sploh stran od tega, jaz sem takle držal mikrofon, noben ga nisem gledal, pa govoril, pa upal, da se kdo smejo. Pač nisem sigurno sebe, ne veš, kako se predstaviti, pa imel sem res, jaz sem imel ta tretji nastop res katastrofalen in potem sem, tudi, če ne bilo perice, bi jaz nehal, ko me je potem prepričal, ok, v redu, vem, kaj si mislil narediti, ni funkcioniralo, ampak pač ne nehati. Tako da hvala Perica, se to sem že mu parkrat povedal. A ti dajo slabi nastopi motivacijo za nadaljne delo? Ne več. Ne več? Na začetku, ja, zdaj je pa tako. Mislim, naučim se dosti iz njih, ni pa mi motivacija, ono, upam, da je pa res moram drugič biti boljši, ampak mislim, vedno hočeš biti boljši, kot pa prejšnjič, kamorkoli greš, ampak če je res slab nastop, pa nisi ti kriv, če si ti kriv, je drugi, če pa nisi ti kriv, je pa tako, ko jih jebe. Zdaj ti je motivacija, da bi čim boljši material naredil, a ne? Pa čim več ljudi nasmejo, pa še zravno čim več zaslužil. A si kdaj nastopil pretirano pod vplivom substanc, se pravi alkohola, pa ne mislim tobaka, ko pač razen te odkašljaš na dele na vodri, nač, ne? Enkrat sem bil pijan. Ampak gleda na to, da Savinčan pijan pomeni šest pira ali pomeni dva pira? Ne, da sem bil konkretno pijan, sem bil samo enkrat v Firsterju, pa da sem bil pa malo buzz, se mi je pa mora dvakrat naredilo. Ampak drugač pa ne. Ni. Da pa kaj drugega je malo pošel na odr, pa ne. Ko mi je bilo, nisem, ni mi bilo to. Još je folk pride, moraš tam enkrat v dopivce, ko moraš imeti spoštovanje, da nek stari, oni so prišli za to, da tebe gledaj kočko zelo v gora, ne. Tudi danes je v dolgih hlačah, ne vem, če se to vidi na kamer, a si kdaj nastop v kratkih hlačih, se govih tega spoštovanja do publike? Sem, če je ful uroče, če res ne moš drugače, pa če je, mislim, ono, ko si nek na obali, pa je ob štirih popodne nastop, sorry, stari, ne morem. Ampak niso pa papuče, ne, Japonke niso. Sem že bil, zdaj ni več na začetku, ja, ampak lih včeraj sem imel nastop, sem bil na začetku v kratkih hlačah, ki je bilo res uroče, pa sonce, pa sem šel pa nastop na poroko, pa sem se preoblekal, veš, kaj pač razlika. Pa tudi več, kaj lep se oblečeš, bolj, kaj plače, lep se oblečeš, pač tak je. Ja, le, se to načelo imajo vseh storitvenih, ne, ja, poklicih je, da obled se tako dar, kakor misliš biti plačan. Tako. A si kdaj nastopu, ko so zahtevali, ne vem, Black Tie event, recimo, da je, to za tiste, ki ne vejo, ja, tukaj trenutno bo en izmodil, ampak bo naredila pauza. Ja. Čau, čau. Živa. Živa, Matej. Živa, čau. Živa. Živa. A ja, ok. Ja, kar ste naročili, bomo mi ono zapiti, bomo imeli mi to čez. A ja, ok, thanks. In še za odrje, ko bo naštemeno. A lahko jaz nekaj prosim, a je možno dobiti nam iz pice solate? Če ni, pa ja, lej. Ok. Ne, sam pic pojem trikrat preveč za to. Sam vprašam, če je možno, ne. Če je možno, stari, kakršno cool, lej, sam da je. Ok, hvala vama. Kaj smo imeli? Zelo lep pogovor o teh papučih, ne vem, kaj je že bilo pol naprej. Ampak, ja, organizatorji so prišli do najo. A ja, ja, ne, ti rekel si Black Tie, če je kdo. Ja, Black Tie, se pravi, da se dejansko mora zrihtati za publiko preko vseh mej. Black Tie, sem to sem hotel prej pojasniti, kukor eni SDS-ci niso veliko so šli v Ameriko, ne. Black Tie je metuljčko, pa gremo, ne. Hard, stari. To je recimo, tako ste na bradah ste snemali, to je Black Tie. Mislim, imel sem enkrat neko omejito, ja, ampak se nekaj, lej, sorry, imel sem nekaj 80s, pa se nekaj namoren, kaj je, pač, kaj je bilo, uri smo imeli par, jaz sem bil tako namoren, se jaz isto obleč, kaj ve, čau. Ne bo kuli spadlo, ne? Ampak ni bilo pa nič. Daj, curk, prid sem zraven, bo še malo Blaž Curk. Lahko me zamenaš, stari curk. Ne, bo pršel še Blaž Curk. Mi da delamo že drugo runde. Ja, čak, na mikrofon nisi, daj. A ja, daj reč. Daj, prid sem. Živjo, kamera. Prid sem na sredo, no? Pritegn stov. Ško, drug del dela... Live from New York. In zdaj to čist spontano, ne? Tako da... Čak, sem, ja, debil. Ali pa ti, ja, tako si zvezda. Ja, ja.
Evo, a si ti kdaj nastopil na Black Tie eventu? Ne, nikoli, stari, jaz lide sem nastopil. Ok, ja, no nek nastop ste imeli, ki je bilo treba biti. Ja, nič ni bilo, pač normalno sem prišel oblečen. Mislim pač za firmo, lepo, kolikor se da. Kuk pa ti, ki je Blaž nastopal za korpo nastope? Kdo. Kaj če nastopam? Za firme, koliko je nastopaš? Ja, doma edino. Tari nič, jaz sem mogel v tem kamer delam v bari, sem si mogel sam narasti event. Da mi ne bilo treba delati. Super open mic je bil to, Oaza bar je bil, mislim, da tlele Vajdušen prav, ne? Ja, BHM pale, stari, Vajdušna. Dvakrat sem že popušil, zdaj bomo prav leti tretjič. The best. A si že nastopil kdaj pri njem? Ki? V Oaza bari. Ne, po moje ne, jaz sem tle, sem že nastopil. Veš, da sem bil, tle sem bil 5 let nazaj, skoraj na isti datum. Ne, prej Facebook mi je ven ruknil to. O, nostalgija. Ja, ja, nostalgija, ja. Dobro, zdaj že malo kompliciramo. Imaš ti morda kak nasvet za mlade komike še, da damo vsaj neke vsebine v ta drug del? Mi ja sem prej čvekala, stari, vsem v fucking papučah tudi vmes. Ja. Ne, stari, če još dober, ti bo ratelj. Da ne bom iskren, ker je. Prav, treba se matrat. Zdaj začinamo s pripravami na nastop, tako da hvala, da ste bili z nami, hvala Gašpor. Pripravljam na nastop, kada imamo tekmo. No ja, fajn bolite, hvala, da ste poslušali. Oziroma Blaž. Gledali tudi. Se vidimo, srečno. Čau, čau. A še ti kje rekel? Adejo.